Dragi olimpijci, želim vam srečne, vesele, zabavne, še posebej pa uspešne olimpijske igre. Pa sploh, kadar so olimpijske igre, to in nepozabno, to dobiš za zmeraj. Spomini so na olimpijske igre so zelo lepi, če zdaj gledam nazaj. Srečo sem imel, da sem na 4 olimpijskih igrah nastopil in da sem tudi prišel do odličja, ker je zelo pomembno. No, vsak športnik se bori, da se mu to v karieri zgodi. Čast je velika, tako bakla je eden glavnih simbolov olimpijskih in paraolimpijskih igr, tako da mi to res zelo veliko pomeni. Fino je, da so olimpijske igre vsake 4 leta, da te spomini spet malo pridejo na dan, tako da je to zelo en lep doživetje, tako da se splača garati, se splača delati za ta doživetje. Začel mečkan film nazaj vrteti, podoživlja trenutke, ki so se mi v življenju dogajali. Sploh Sarajevo je bila ena epizoda, kjer je bilo teh protokolarnih stvari mimo samih športnih nastopov kar nekaj. Bravo Gorenjska, vrhunsko je bilo, ogromno število mladih fantov, deklet, ljudi, navijačev. Čaka nas zdaj Celje, Velenje. Pridite, podprite slovenske športnike, olimpijske igre se bližajo.